Takole, no dan, no caj, da si najdemo miši, glihar sem šel tankat na zadnje. So me zelo fajn plačal. Hvala lepa, 17 jurjev sem dobil za tisto vse, kar sem naredil se vid. Velika kmetija, velike plane imajo, ne? Mogoč. Se bo tudi pripravljen zdaj več plačat, ne? V glavnem, zdaj sem prišel k enemu drugemu, tako ste videli na thumbnailu. Kmetija, moje najljubše firme. Znači kmetija Mase Fergusonu. Ne vem točno, kako bo to skos šlo, ker ne vem točno, kako bi znali mi delati. Nisem še videl Mase Fergusonove prkolce. Mase Fergusonoga kombajna. A vem, če po, ok, mogoče ideali delajo one Mase Fergusonove kombajne, ne. Ajde, to je nekaj tajega, ne, kar bi znali mogoče biti. V glavnem, če uživate v tem, ne pozabite na like spodi, ne se pozabite naročiti. Hvala vam za vse support. Drvimo proti 12.000 naročnikom. Hvala iz srca. Zdaj pa mi smo tule. Evo ga. Tole je ta kmetija, na kateri moramo mi danes delati. Zdaj trenutno ni nobenega, kakor jaz vem. Je mož nekaj narobe naredil, ne? V glavnem pač malo je ženo razjezil, bla bla bla, pa je pa obljubil, da jo pele na dopust. Zdaj pa seveda na kmetiji si pa dopusta, ker tak ne moraš vzeti in zato, ker ne more vse počivati. Ona dva sta šla takle oktobra, zdaj lepo malo na dopust, ne? Je pa rekel, bom najdel enega, pa mu bom dal zadelati, ne? In v tem primeru sem to jaz bil. Zdaj, kaj je naš namen danes? Tako sem, kaj je naša naloga danes, ne? Tako sem drugače ugibil idealov kombajn, Mase Fergusonov logo gor. Aj, to v redu, lepa, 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 ne bom rekel, da ni v redu, definitivno v redu, evo ga, aha, o, oh. Oh, dejansko je kmetija, a to je tudi MF, Mase Ferguson, ne me zajebavati, torej imamo 8740S, imamo, o, oh, tega ta starega lega, jo, ta je dobra, tega smo imeli na stari kmetiji, tam je všeč, tam je všeč, plus tega ta malega, ko smo ga študirali, da bi ga uporabil v survival challenge-u, Mase Fergusonova sejalnica. Halo, nič od tega še nisem jaz videl. Pa Mase Fergusonova prkolca. Wow, fair, svaka čast, ne. Danes naša naloga je, da mi ušlihtamo on pole temle čest, vam ga bom takoj pokazal. Kar pičimo mi zdaj v tole v naša kombajna. Vidim, da plca imajo velik. Tudi posestva imajo velik. Mehanizacija imajo kar dost, mogoče kombajn bi rekel, da je mal prevelik za to, kar se tiče pač vse ostale na splošno mašinerije, ne, ampak dejansko ni mehna kmetija, zelo je velika, zelo velike pole, zgleda, da imajo tule ful radi sojo, ker vidite, da je nasjana okolj, nokolj, kamorkolj gremo pogledat, ne, to je puno soje. Tak da, zgleda, da jo mar skir sadi, ali pa če je to vse od njega, ne, nam je bilo naročen sicer samo en pole. Tak da mi imamo samo en pole zrihtal, koji bomo plačen, za to ne vem. Ampak bomo videli, upamo na nekaj tajega, ko na zadnje, če bi bilo lepo ene 10-15 jurčko bi bilo zelo lepo. Takle, evo ga, idealo kombajn, zdaj. Kako bom jaz tejo začel? Po moje najboljše se kar v krogih sučem. Bi bilo boljše, bi jaz gor pa dal hod. Ne. Po moje najboljše se kar v krogih sučem. Tako, od sojbin so tak ne dobivaš nobene slame, ni česar, da bi lahko bale ali pa karkoli delo. Tak da jim, ugibam, da jim je brez veze imeti balirko doma ali pa karkoli tudi z polje, z živino rejo, vidim, da se ne okvarjajo, tako da trave pa vsega tega ne nucajo, zato razumljivo, zako so dali večino v kombajn noter pa mehanizacijo, ne, definitivno se vidi, zakaj. Všeč mi pa je, da so tudi ta malega maseka obdržali, neč. Dobar je naša naloga, zdajle je danes, da tole mi opravimo, tole požejemo, tako da bote videli vi zdajle timelapse, se vidimo, takoj ko fertik.
Torej, zdaj prehajamo na to točko, ko je naš kombajn že skor poln. Kar se tiče tega, da gre v luft. Je kar, se kar namatrno. Se kar na, v luft pač po hribu na vzgor, ne, se definitivno kar namatra. Sploh zdaj, ko je tujk polni, gre 2-3 od začetka, je še nek ta 5-6. Gibam, zdaj gre 2-3, logično pač. Dej smo 12 tavožnih litrov semen oseb, ne, oziroma že zrn. Tule not lega tega, lej tega dica, kaj je pun. Čist do vrha, 98%, po moje glih tekle na vrh bomo prišli. Oziroma malo na ravnino, kaj več pa ne, mislim, da bomo mogli iti še dvakrat dol. Oziroma enkrat dol, enkrat gor. Ampak gre nam kar v redu. Kar v redu nam gre zdaj levo polni. A ga lahko jaz dam sam... O, super, takole, kar ne ima naš tajer malo počaka. Tule imamo tega Lamasa Fergusona. Ko smo ga že včasih uporabljali, ne. Zdaj, trije traktori so tule danes, tako ali tako ne bomo mogli vsih treh ponucati. Zato, ker... Nijemo tu jih dela, ne. Naša naloga tule je, da požejemo in to je to. Fertik. A veš, ne? Ni zdaj naša naloga, da mi neki rihtamo tule pole, ker niti ni tak mesec, da bi pol mi mogli pole zrihtati. Tako da po moje tujk velik plačan tale del spet ne bo. Bomo videli, upam, da bomo sploh vse v prkolcu spravili. A pa po moje gre ene, kaj ene, 17 kubikov gre tule v prkolcu noter. 6000, 7000. Po moje bi znali vse noter. Jo, jo, definitivno, definitivno, definitivno gre vse noter. Evo ga, pa že ena tretjina je ostala. Super! V nulo! Zdaj upam, da bo tale masek dost močen, da bo pol tole nazaj gor potegnil, oziroma kamorkoli bomo pač mogli iti. Zdaj, ko smo glih, tule lahko še tega las proti jaz požejem. To je mali konček, sej vete. Ko delamo nekaj, je fajn, da orenk naredimo, ne. Da ne naredimo nekaj na spol. Zato, ko pol, če mu nekaj na spol naredili dvakrat, ni za reči, da še on pove, kjer mu, ej, to ni tak, to ni tak, to ni v redu, to ni ono, drugo, trete, ne ga vzet, ne, če te kdaj vpraša. Mi pa nujno rabimo gnar, zelo, če hočemo še kdaj svojo kmetijo nazaj začeti. 119 jurjo, žal ne bo dost za to. Nekaj še imamo sicer tisle karavanček naš, pa on naš štajer, ko je tamle v zadi, ne, ne, ne vem, 40-50 jurjo bi še znal mogoče vam potegnat. Izjega, lej to, kujk malo bom jaz mogel pobirat. Dete, kap, truf. Tole je maksimum, kar pobirat, glih eno vrsto. Kako užujem, ko je farming tekle v glavo, zajebava. Oj, oj. Drgač, če so vam takeli deli všeč, tako malo drgačen, da delamo take kmetije firm. Napišite v komentarje spodi, no, meni se zdi tak malo bolj zanimiv, malo bolj drugačen koncept. Upam, da je vam tudi tuj košeč ko men. Tak, da bi se znali še kaj druga narediti, ne vem kak. Fend, John Deere, imamo še kar opcije, ne, New Holland. Ne, je še opcija. Takle, zdaj ne bom rekel, da smo neki orng naredili zelo, ne neki orng, neki full hitter naredili, ne. Ampak... Če bo tole lepo plačan, ne. Tako sem rekel, da bi vsaj... Pa tudi, če bi že kar na 130 tavožnih evrov zaokrožil, bi bilo super. Pa da dobimo lepo mi še malo gnari zaokrožimo na 130 tavožnih. Imamo pol še nekaj v našem štajru, v našem karavanu noter. Koč bi se pa že znal narediti počas, da bi svojo kmetijo kupil, no? Ne bi še jaz kaj preveč hitel, ker za 130 tisoč evri im lahko kupim glih, ko mi kmetijo pa nivo. Ne. Ne moram kupiti, zdaj, da bi rekel, mehanizacija. Lahko, ampak za 130 tavožnih evrov bom dubil res obup.
A ne. Tako da je bilo po moje najbolj še kar malo našpara tole. Danes, kar se tiče tega, ne. Smo mi tole super zrihtali. Po moje bo tudi on zadovoljen. Če bi imel še kako nivo zrm za narediti, bi mi po moje tak rekel, v tem primeru pač mi ni rekel, ne bom naredil. Kombajn bom tu lepstil. Tak, le tisle še moram pelati v silos noter. Pa upam, da čim prej zvemo pol, ko jih bomo dobili plačen. Tule je 14.700 litrov. Matra se masek, matra se, in to pošteno se matra. Ajde gremo zdaj, niso moje traktori, ne, se po moje ne bo vedel, če. Se jaz malo zajban, zelene, mene zanima. A bi naš masek, oziroma ne naš, tale masek, potegnil to tolo prkolico tule gor po hribu. Ker če se je že temle matro 11 na uro, ne, me en čink, upravi svojeden en čink strah, če bo tule gor sploh prišel, ne, evo ga, takle. A bo šel? A bo, se štarta. 9.10, no matra se. Težka, lej, to je 6.5, wow. Wow. Ne gre hitrej. Da, urede, ostalo smo zdaj. Ajde, dej ga pogasu, tako. Vidim, da če ga dam kao v štrtoj, do konca gas, ga drži na večjih obratih pol v prvi do konca. Zato, ker ima vedno tisto občutek v zadnji, da ga mora šaltat gor, ne. Wow. Fair, to mi je všeč, to mi je všeč, to sem vesel, da sem ugotovil, no. To je pametno, če bomo kdaj še kaj tajega vlekli, tudi če bo v štrti notri, igrca ne puša kaj dodatku notri, da bi se kaj dodatno matral. Pa ga kar avtomatsko na višjih obratih psi, to mi je v bistvu ful všeč. Dejansko nisem vedel, da na tak način deluje, ne, to je fajn, da te vidi. Ajde, zdaj pa, da te vidimo, no, malo ga boš pa potegnil, ne. Ajde, 40 moramo do kombajna dobiti. Do kombajna 40. Pogasu, tako, lejte to, fuf, puno. Zdaj pa ne bi se red glih jaz tule razkant, okej, a ne? Takle, evo ga. Takole, krv. Se mi je zdel čuden, zakaj ni šlo tole vse skupaj, ne? Ne, pozabil malo priklopiti par stvari. Kar se tiče tega, ej, v redu smo. Zritali smo 14.000 litrov, to mu moje prinesle ne 3 slabe 30.000 evrov. Nikar skupaj smo imeli 14.800, mende. 14, vem, da je bilo več kot 14.000, no. V glavnem, prinesle smo mu kar zajetni kupček nari. Zelo vesel bi bil, če bi lahko jaz še naprej tule delo, vse tudi masekim, ne, se vete pač. Moja najljubša firma, ampak to žal ni mogoč, ker inače od tega mojega. Tak, da s temle danes smo zaključili, ko prišel nazaj iz dopusta mi pošle dec plačilo. Ureduje. Zadovoljen sem s tem, kaj smo naredili. Pičimo ga zdaj, še iskat napredel, ker upam, da ga bomo čim prej najdel, čim več pa taj ga čim boljš plačan ga. Kar dost opcij nam je še ostal, tako da, ja, bomo videli, no, tole bomo zaprli za seboj, da ne bo kjer pršo. Zdaj pa, štajerček moj, karavanček moj, gremo dalje, ura je 4. Cel dan sem za tole ponucil. Pa mi bilo, če bi lahko do naslednjega meseca že si drug del najdel. Pa bo možno si še nekaj zrm zaslužil. To je bilo idealno, ampak ne bom se teril. Lepo nam gre, lepo službo. Nekih stroškov za življenju, takle nimam tule, nimam nobene bajte, nobene posestvi, samo traktor, pa svojega karavančka v zadja, ne. Svoje prkolico, življenje je lep, ne, fajn se imamo, vi pa če ste uživali, upaj, da niste pozabili na like, upaj, da niste se pozabili na ročic, podi, in jaz se vidimo v naslednjem videu. Adio!